V zdravilišču Radenci so prenovili nekdanjo pitno dvorano in tam odprli salon zdravja. V njem bodo obiskovalci lahko zase poskrbeli s pomočjo 5 ritualov za boljše počutje. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, kjer poročamo o nastajajočem prekmurskem trgu v Ljubljani. Govora pa bo tudi o pomurski policistki, ki je pomagala rešiti življenje starejšemu moškemu in spremembi cen v soboškem kopališču. Glejte nas vsak delovnik ob 18.20 in 21.30. Bodite v naši družbi.